Po odigranem 21. krogu v drugi slovenski nogometni ligi Dravinja zaseda še vedno zadnje mesto na ligaški lestvici. Resnici na ljubo ni bilo pričakovati, da bi se ekipa lahko na hitro prebila iz začelja, res pa je tudi, da počasi, ampak vztrajno zmanjšuje razliko do predzadnjega moštva na lestvici, to je do ekipe Bele krajine, s katero je tokrat remizirala na domačem igrišču. Sredine igrišča so pričeli domači igralci in se že v tretji minuti srečanja priborili prvo resno priložnost. Z okoli 10 metrov je z boka poskusil stres, žoga naravnost v roke gostujočega vratarja Videgarja. Že v naslednjem napadu so zapretili gostje. Domači obrambi je spretno pobegnil Bordon in se sam znašel pred vratarjem Radonom, ki je uspel gol ohraniti nedotaknjen. V 11. minuti ponovno priložnost Dravinja. Lepa podaja Pristovnika, poskus Čandra z glavo, žoga v roke vratarju Videgarju. Minuto zatem ponovno poskus Čandra. Mimo gostujočih obrambnih igralcev strel z roba kazenskega prostora, žal preveč natančno za dosego gola. V 14. minuti ponovno priložnost za Dravinjo. Kot za Dravinjo izvaja Kek, lepo podaja v kazenski prostor, kjer med prerivanjem pred golom pride tudi do igranja z roko, mreža gostov ostane nedotaknjena. V 29. minuti odlično podaja Keka v kazenski prostor gostov do Čerenaka, ki je prepočasen za strel na gol. 2 minuti kasneje je ponovno odlično Dravinja. Černec lepo podal kazenski prostor gostov. Naglič poskuša z glavo, gostujoči vratar Videgar izbija do Nagliča, ki še enkrat poskusi z glavo, tokrat Videgar zanesljivo. V drugem polčasu prvi resni poskus zadetek pripade domačim. V 59. minuti Štante v prodoru proti golu, obramba gostov zanesljiva. V 60. minuti ponovno poskus Čandra, nenatančno, žoga mimo vratnice. 63. minuta ponovno priložnost za domače. V okvir gola tokrat strelja Kraus, Videgar uspešno ohrani mrežo nedotaknjeno. V 68. minuti priložnost za Belo krajino. Prosti strel izvaja Stepčič, lepo do Bordona, tokrat odlično domači vratar Radan. 78. minuta, kot za domače, strel iz kota Kek, 2 metra pred golovo črto poskus Črnaka, nenatančno, žoga visoko pred prečko. V zadnji minuti srečanja še zadnja priložnost za Dravinjo. S polovice igrišča podaja Keka v kazenski prostor gostov, kjer je v dvoboju za žogo med Štantetom in vratarjem gostov Videgarjem uspešnejši slednji. Tekmo je pred okoli 100 gledalci sodil glavni sodnik Mežnar, ki ni imel veliko dela. Pokazal je le en rumeni karton, ki si ga je prislužil domači nogometaš Štante. Srečanje se končalo z izidom nič proti nič. Glede na prikazano bi si Dravinja prav gotovo zaslužila tudi 3 točke in se na ta način nekoliko približala mestom, ki ohranja obstanek v ligi. Mlado moštvo se bori, saj nima praktično ničesar izgubiti. Pod vodstvom novega trenerja Sešlerja deluje uigrano in sveže, zaradi mladosti manjka izkušenj, katere pa v zadnjih tekmah pridno nabirajo. Do zaključka lige je že 6 krogov. Dravinja ima še vedno možnosti ujeti moštva z dna lestvice in se boriti za obstanek v ligi. Resnici na ljubo so lete majhne, poleg dobre igre potrebuje klub tudi precej loterijske sreče, ki bi jih ohranila v ligi.